Smo pri eni izredno prijazni čarovnici, ampak vseeno živijo čarovnica Lara, brez metle, ne? Brez, doma pustila. Doma, Ni ožgala za ja. trilo, preveč mrzlo. Lara, ti imaš tukaj pripravljeno delavnico za najmlajše na Bučarjadi pred KZ centrom. Kaj bodo otroci počeli lahko tukaj? Ja, mi smo že otroke iz vrtcev lokalnih, še kasneje pridejo na obisk. Aha. Imamo pobarvanke telec buč različne, pol smo pozelovali bučne obeske pa bučne maske. Aha. Da Tle, jo tako pač pokazati, ja, kako pridejo izgledajo. različni bučni obeski, ki jih lahko otroci obesijo. Aha. Pol so bile pa še tako različne maske, so potem, če so lukenci naredili, po trakce dali. Aha. Nič, pobarvanke pa štampiljke so bile še. Ja, vidim, tudi barvice so tukaj, ne, Ja, tako da otroci štampiljkov lahko. je dosti. Ja, Večina je štampiljke. bilo pa pač delovanje obeskov pa mask, Verjetno tako da popoldne bo še kdo prišel, no, no, oziroma do treh je to do na štartu, tretje. ja. Ja, krasno, hvala lepa. Hvala na